Kdaj se je začela ena popularizacija rege v Sloveniji? Oziroma, kdaj je začel biti popularen? Ja, prav bolj popularen je začel biti leta 2000. Takrat se je vse skup nekako začel malo bolj masovno dogajati s prvim River Splash festivalom. To je nekako bila prelomnica, ker prej so bili tako posamezni koncerti, Benjamin Zephaniah, Misty in Roots, taki dost legendarni rega artisti so bili, ampak to so bili res redki koncerti. Pa se je pa nekako z River Splashom začelo vse skup bolj resno dogajati. Kar pa v bistvu se pol ni nadgrajeval, pa tudi zaradi tega mogoče danes rege scena v Sloveniji ni tako močna, ki bi lahko bila. Se pravi, je neka internetna stran, ki je recimo dost dobro obiskana. To je pa tudi to, pa metelkovski, pa rogovski žuri Sound System. To je slovenska rege scena. Že samo en podatek veliko pove v slovenski rege sceni. In to je to, da Slovenija ni imela omembe vrednega rege benda v svoji zgodovini. Se pravi, bili so tukaj, ne vem, so bili, ali so še Siti Hlapci, ne vem, so še aktivni. Pa potem zdaj tukaj se je pojavil na lih na zadnjem River Splashu premieren koncert zasedbe Bro. Slovenija premore par sto reggae fanov. S par sto reggae fani ti ne moreš delati festivala, ti ne moreš delati koncerta. Lahko narediš neko žurko na gramofone, pa mogoče mikrofon priklopiš. To je pobrkaj ne vse. Se pravi, treba je ali reggae sceno povezati s kakšno drugo subkulturo. Ne vem, ali to, ali je to hip-hop, ali je... V vsaki državi se to recimo poklop z nečim drugim. Ali pa iti v neko komercializacijo, kar pa mislim, da tukaj v Sloveniji ne bi bilo nobenim interesom. Dub scena je lep primer tega, kako se da postopno nekaj graditi. Ne. Se pravi, Gala Hala je v navezi z, ne vem, neka naveza s Francozi, so se skonektali in so začeli voziti v Slovenijo res dobre dub bende iz cele Francije. Dobili smo celo dub band, dub zila. Kaj pa recimo novosti, ki se dogajajo, ne vem, na eni globalni ravni, pol koliko časa rabijo, da pride do nas? Tukaj ne moramo sploh govoriti o kakšni ažurnosti. Tega v Sloveniji ni. Recimo dancehall glasba, dancehall, klasičen dancehall. Zdaj, če naštejemo pet imen, ki so zdaj na lestvicah, reggae lestvicah po Ameriki pa Jamajki in tako naprej, noben ne bo vedel sploh, o komu govorimo. Ker dejstvo je, da reggae glasba je v zadnjih letih popularna, pač od Jamajke do Japonske se posluša reggae. En zelo pomemben razlog, ki ga pa moram povedati, je pa ta, da ne moreš reggae scene, sploh recimo tako na ravni cele Slovenije, jo ne moreš furati z enim festivalom, ne, kar se po Sloveniji dela. Spravo imeli smo en, recimo temu, odmeven festival, potem smo jo pa čez zimo v Ljubljani, Mariboru, pa kdaj v Kopru ali po kakšni Ilirski Bistrci, Sound Systeme, izključno Sound Systeme, po večini slovenske, z redkimi izjemami, kakšnih eksotičnih imen. V glavnem bili so neki poskusi, ni se pa delalo nič konkretnega na ravni koncertov. Tukaj je zdaj se najdla ena ekipa ljudi, ki smo se poimenovali Fat Dance Promotions. Probali bomo nekaj narediti. Dobili smo neko finančno pomoč. Smo zelo hvaležni, ker brez tega se ne bi mogel noben ničesar iti. Dobili smo možnost delati v klubu Inbox konkretne koncerte in zdaj organiziramo Hora Sandija, verjetno en najbolj vročih, legendarnih imen reggae scene vseh časov. To je zdaj res poskus reanimacije reggae gibanja v Sloveniji, ker nekako
mislimo, če, horas, če ljudje ne bojo prišli Horace Andyja gledati, pa res si težko zmisliti koga, ki bi ga prišli.